Lepo pozdravljeni, virtualni obiskovalci Mednarodnega festivala Alpskega cvetja v Bohinju. Še pred dvema mesecema smo se s kolegi iz Turizma Bohinj dogovarjali o izvedbi tovrstnega predavanja na popolnoma drugačen način, kot bo to izvedeno danes. Pripravil sem predavanje o tako imenovanih mirnih območjih v Triglavskem narodnem parku. Gre za aktualno vsebino, ki jo že v letošnjem letu načrtujemo izpeljati v okviru mednarodnega projekta Vrh Julicov. Upam, da bo predavanje vsaj približno razumljivo. Da pa se še predstavim, moje ime je Andrej Arih, po izobrazbi sem biolog, ljubiteljsko usmerjen predvsem na področje botanike in pa mikologije. Profesionalno pa sem že skoraj 20 leti vpet v področje naravovarstva. V zadnjih 10 letih delujem v Triglavskem narodnem parku. Vabim vas, da si predavanje pogledate. Z današnjo predstavitvijo vas bom seznanil s tako imenovanimi mirnimi območji, ki jih bomo na nekaterih delih Triglavskega narodnega parka uvedli že v letošnjem letu. V tujini so taka območja že uveljavljena praksa, v našem edinem narodnem parku pa se bomo tega orodja poslužili na sistematičen način prvič. Na začetku bomo najprej namenili nekaj diapozitivov mirnim območjem na splošno, potem pa se bomo podrobneje usmerili na tiste vsebine, ki jih bomo s projektnimi aktivnostmi izvedli v letošnjem letu. Kot rečeno, so mirna območja že uveljavljena praksa v številnih tujih zavarovanih območjih. Seveda je njihovo poimenovanje lahko drugačno, vsem pa je skupno predvsem eno. Mirna območja predstavljajo orodje namenjeno izločitvi ali vsaj omilitvi negativnih posledic človekove dejavnosti na prosto živeče vrste ali ekosisteme. Katera človekova dejavnost se z uveljavitvijo mirnega območja izloča, pa je seveda različno od območja do območja, od vrste do vrste oziroma ekosistema. Če na primer vzpostavljamo nelovno območje za eno ali več vrst divjadi, bomo tam izločali dejavnost aktivnega lova. Če varujemo gnezda ptic, bomo v gnezditvenem obdobju izločili katerokoli motečo človekovo dejavnost. Torej lahko z mirnim območjem izločamo neko dejavnost preko celega leta ali pa so omejitve začasne, vezane na del koledarskega leta. Na diapozitivu sem zbral nekaj primerov iz tujih parkov, ki jih lahko popolnoma enačimo z mirnimi območji, o katerih bo govora danes. Seveda pa lahko izločimo motečo dejavnost kar neposredno, brez dodatnih opozorilnih tabel in ozaveščevalnih naporov, tako da na primer preprosto preprečimo dostop ljudem do teh območij. Tak pristop je učinkovit predvsem za obiskovanje, šport in rekreacijo. Še posebej je treba izpostaviti obiskovanje nekaterih območij v obdobju največje občutljivosti živali. Preživljanje prostega časa v naravi je iz leta v leto bolj priljubljeno. Obiskovalci prodirajo vse bolj odmaknjene in neobljudene predele, ki pogosto predstavljajo ključno območje za številne prosto živeče vrste. To so predvsem območja razmnoževanja, gnezdenja, prehranjevanja in mirovanja živali, kjer moteča človekova dejavnost lahko prekine ustaljeno upravljanje navedenih življenjskih funkcij. Za odpravo takšnih motenj je torej treba ljudi in potrebe živali ali občutljivost naravnih ekosistemov ločiti s prostorskimi ali časovnimi omejitvami. To lahko dosežemo na način, da se obiskovalci gibljajo strogo na vzpostavljenih poteh, in da se uvedejo mirna območja. Da uvedba slednjih doseže svoj namen, morajo biti taka območja jasno označena v prostoru, k učinkovitosti ukrepa
pa pomembno prispevata tudi redna objava priporočil za obiskovalce in organizacija različnih izobraževalnih ali ozaveščevalnih dogodkov. Le na tak način lahko dosežemo sprejemanje uvedenih prilagoditev na mirnih območjih in pravil ravnanj strani splošne javnosti, ter s tem dolgoročno zaščito občutljivih vrst in ekosistemov. Kakšno pa je stanje v TNP? Verjamem, da dobro poznate Triglavski narodni park in dosledno upoštevate ter seveda sprejemate varstvene režime, ki jih za prvo, drugo in tretje varstveno območje predpisuje zakon o Triglavskem narodnem parku. Raven varstva je že z zakonsko predpisanimi omejitvami in prepovedmi zelo visoka in zagotavlja, da bodo tudi naši zanamci podedovali ohranjeno naravno okolje na teh slabih 4% slovenskega ozemlja. Pa vendar v nekaterih primerih zgolj varstveni režimi ne zadostujejo. Zato so z načrtom upravljanja Triglavskega narodnega parka opredeljena tako imenovana mirna območja, ki so v tem trenutku prikazana zgolj na publikacijski karti, temu pa seveda sledi zahtevnejši del, to je dejanska uveljavitev mirnih območij v prostoru. Kot narodni park je seveda to območje izjemnega javnega pomena. Še zlasti je na tem območju poudarjena socialna vloga prostora. In če pogledamo varstvene režime, ki jih zakon o Triglavskem narodnem parku predpisuje za področje obiskovanja, turizma in rekreacije, je seveda dejstvo, da sta obiskovanje in ogledovanje dovoljena vsakomur in to brezplačno. Značilna je tudi velika sezonskost tega pritiska obiskovanja, saj se največje število obiskovalcev pojavlja v narodnem parku v poletnih mesecih, torej v juliju in avgustu. Na nekaterih delih Triglavskega narodnega parka je problematična tudi dejavnost nabiralništva, ki, če ozko pogledamo samo ureditev, ki jo predpisuje za področje nabiralništva zakon o Triglavskem narodnem parku, je samo nabiralništvo dopustno le v tretjem varstvenem območju, torej zgolj na 24% na četrtini površine narodnega parka, medtem ko v osrednjem območju, torej v prvem in drugem varstvenem območju, nabiralništvo ni dovoljeno. Seveda obiskovanje, turizem in rekreacija po eni strani predstavlja razvojno priložnost tudi za lokalno prebivalstvo, po drugi strani pa ta množičnost obiskovanja dejansko predstavlja kar veliko okoljsko obremenitev. In vloga upravljavca Triglavskega narodnega parka, torej javnega zavoda TNP, je predvsem v usklajevanju teh različnih interesov. Kot rečeno, so mirna območja v Triglavskem narodnem parku trenutno opredeljena z načrtom upravljanja Triglavskega narodnega parka. Pojem je razložen z načrtom upravljanja in sicer naj bi šlo za območja, ki so izjemnega pomena za varstvo živalskih in rastlinskih vrst oziroma habitatnih tipov. Kot je bilo rečeno uvodoma, mirna območja so neko orodje, nek način, s katerim zmanjšujemo ali odpravljamo motnje z uvedbo časovnih ali prostorskih prilagoditev obiskovanja in opravljanja različnih dejavnosti. Največje pritiske zagotovo predstavljajo obiskovanje, rekreacija in šport. Na področju obiskovanja predvsem hoja zunaj utrjenih in označenih poti, planinska dejavnost, na področju rekreacije turno smučanje, jadralno padalstvo, tudi fotolov, kolesarstvo. Raba naravnih virov predstavlja pritisk
v prostoru, predvsem na področju kmetijske dejavnosti in pa gospodarjenja z gozdovi. Z načrtom upravljanja je v Triglavskem narodnem parku z mirnimi območji pokrito približno 9% površine zavarovanega območja. In ta mirna območja se že od leta 2016, torej od formalizacije oziroma od sprejetja načrta upravljanja, uspešno vključujejo na področje sektorskega načrtovanja, naprimer pri gozdarstvu, lovstvu, prostoru, sladkovodnem ribištvu. Na operativni ravni se prav tako upoštevajo v različnih postopkih izdaje dovoljenj in soglasij. S projektom Vrh Julijcev, ki ga bomo predstavili nekoliko kasneje, pa se bo do konca trajanja projekta učinkovito uvedlo mirna območja na 19 lokacijah. Z načrtom upravljanja so opredeljena mirna območja za tiste vrste in habitatne tipe, za katere dobro razpolagamo s kakovostnimi podatki o njihovem stanju. Gre za vrste, kot so divji petelin, ruševec, belka, soška postrv, planinski oru, od ekosistemov pa visoka in nizka barja in pa na področju divjadi so z načrtom upravljanja opredeljena mirna območja za gamsa. Skupno so torej z načrtom upravljanja določeno 138 mirnih območij. Največ jih je opredeljenih za divjega petelina, ruševca in gamsa. Z načrtom upravljanja niso opredeljena samo območja v narodnem parku, ki so opredeljena kot mirna območja, pač pa so opredeljena tudi pravila ravnanj, ki bodo z uveljavitvijo mirnih območij prešla v uporabo v praksi. Prikazana tabela na diapozitivu prikazuje vsa pravila oziroma omejitve, ki veljajo na teh 138 mirnih območjih. In vsa pravila, ki so obarvana zeleno, predstavljajo področje obiskovanja, rekreacije in športnih aktivnosti. Lahko torej vidimo, da od skupno 18 pravil ravnanj so le 4 takšna, ki omejujejo druge dejavnosti. Vsa ostala se navezujejo na izvajanje prostočasnih dejavnosti v Triglavskem narodnem parku. Kot primer vam predstavljam stanje divjega petelina v Triglavskem narodnem parku. Pred slabimi 400 leti so bila opredeljena območja, ki so ključnega pomena za divjega petelina v zavarovanem območju. Gre za območja aktivnih rastišč te vrste. Vsakoletno spremljanje stanja aktivnosti teh rastišč pa je pokazalo, da so številna izmed njih izginila oziroma so opuščena. Nekatera izmed njih so neaktivna in današnje stanje divjega petelina na območju lovišča s posebnim namenom Triglav je prikazano na karti desno zgoraj tega diapozitiva. Kot rečeno, številna znana mesta, pevska mesta divjega petelina pred slabimi 400 leti so popolnoma izginila. Za nekatera rastišča ne poznamo stanja in le malo številna območja so še tista, kjer naši naravovarstveni nadzorniki ali pa kolegi iz Zavoda za gozdove Slovenije oziroma Društva za opazovanje in proučevanje ptic Slovenije evidentirajo še dejansko aktivnost
divjih petelinov. Kot je bilo že izpostavljeno v uvodu, bomo mirna območja uveljavili v prostoru s projektnimi aktivnostmi. Govorimo konkretno o projektu Vrh Julicev, ki je bil odobren v letu 2019 in v tem štiriletnem obdobju se načrtuje kot eno izmed projektnih vsebinskih področij tudi celovito uveljavitev izbranih mirnih območij za divjega petelina, belko in aktivna visoka barja. Projekt je vreden skoraj 3,7 milijona evrov, od tega je 80% vrednosti projekta vezano na sredstva Evropske unije, 20% pa sofinancira Republika Slovenija. Partnerska sestava projekta je zelo pestra. Javni zavod Triglavski narodni park je vodilni partner projekta, poleg njega pa kot projektni partnerji sodelujejo še praktično vsi ključni zavodi oziroma organizacije za dosego želenih ciljev projekta, kot so Zavod za varstvo narave, Zavod za gozdove Slovenije, Zavod za ribištvo Slovenije, Turizem Bohinj, Kmetijsko-gozdarski zavod Kranj, Občina Tolmin, Društvo za opazovanje in proučevanje ptic Slovenije ter Planinska zveza Slovenije. Vsebinsko je projekt usmerjen v ukrepe za izboljšanje stanja kvalifikacijskih Natura 2000 vrst in habitatih tipov v Triglavskem narodnem parku in s projektom se pomembno uresničujejo številne naloge, ki so nam bodisi predpisane z zakonom o Triglavskem narodnem parku ali pa smo jih opredelili kot nujno potrebne z načrtom upravljanja TNP oziroma so določene s programom upravljanja območij Natura 2000 v Sloveniji. Seveda pa ti ukrepi pomembno prispevajo tudi k ostalim dejavnostim, torej ti vzajemni učinki projekta so izjemno visoki. Od vrst in habitatnih tipov, ki so predmet projekta Vrh Julicev, so hribski vrh, veliki pupek, med rastlinami alpska možina, med pticami gozdni jereb, divji petelin, kotorna, belka in triprsti detel. Od habitatnih tipov so v projektu opredeljeni kisloljubna travišča na silikatih, gorski ekstenzivni travniki, oligomezotrofne vode s parožnicami in pa aktivna visoka barja. Projekt je po vsebini izjemno kompleksen in pa tudi seveda zahteven. Sestavlja ga 8 samostojnih vsebinskih sklopov, ki jih seveda v današnji predstavitvi ne bom predstavljal. Osredotočili se bomo predvsem na vsebinski sklop, tako imenovan 4.1.1, ki vključuje tudi uveljavitev mirnih območij v prostoru. V projektu Vrh Julicev je načrtovana uveljavitev skupno 19 mirnih območij in sicer 13 mirnih območij za divjega petelina, 3 mirna območja za aktivna visoka barja in pa 3 mirna območja za belko. Že v letošnjem letu bomo v projektu Vrh Julicev izvedli vse te aktivnosti, ki so navedene na diapozitivu. Od neposrednih ukrepov je načrtovana uveljavitev 3 mirnih območij na aktivnih visokih barjih na Pokljuki, uveljavitev 1 mirnega območja za belko na območju Mangarta in pa skupno 10 mirnih območij za divjega petelina, od tega predvsem na Pokljuki. Torej,
Na Pokljuki bo uveljavljeno 9 mirnih območij, na Vitrancu pa 1 mirno območje. Seveda bo za uveljavitev mirnih območij potrebno tudi zagotoviti ustrezan in učinkovit nadzor v naravi, predvsem na področjih Pokljuke, Vitranca in pa Mangarta. Uveljavitev mirnih območij seveda predstavlja neposredni ukrep za dosego omilitve oziroma preprečitve nadaljevanja motečih človekovih dejavnosti. Učinkovitost takega ukrepa pa je nujno povezana tudi z različnimi izobraževalnimi ter ozaveščevalnimi aktivnostmi, saj le na ta način zagotovimo sprejemanje tovrstnega ukrepa strani splošne javnosti. Na diapozitivu so prikazane načrtovane aktivnosti projekta Vrh Julijcev na tem področju. Seveda ne bomo tukaj predstavljali teh aktivnosti v podrobnostih. V naslednjih mesecih bodo te aktivnosti tudi stekle v največji možni meri. Kako bo dejansko potekala uveljavitev mirnih območij v projektu Vrh Julijcev, je prikazano na tem diapozitivu. Gre za označitev mirnih območij v prostoru. Izvedli se bodo ukrepi, če so potrebni v zvezi s sanacijo raznih bližnjic in podobno. In uvedla se bo časovna omejitev dostopanja do teh območij. Na tem diapozitivu so prikazana mirna območja na Pokljuki in pa na Vitrancu, ki se bodo uveljavila za varstvo divjega petelina v letošnjem letu. Kot primer mirnega območja za divjega petelina vam predstavljam območje Mesnovca in pa podatke iz aplikacije Strava. Gre za aplikacijo, ki jo uporabljajo številni športniki in rekreativci, ko posnamejo svoje GPS poti, ki so jih opravili v okviru bodisi športnega udejstvovanja ali pa izvajanja različnih rekreacijskih aktivnosti. Območje Mesnovca je eno najpomembnejših območij za divjega petelina v Triglavskem narodnem parku. Gre za območje, ki je po zakonu o Triglavskem narodnem parku opredeljeno kot drugo varstveno območje, seveda na Pokljuki. In ta dva posnetka prikazujeta obremenjenost območja tako z dejavnostjo kolesarjenja ali pa pohodništva. Kot vidite, kolesarji bolj ali manj zaobidejo območje Mesnovca, le redko kdo zaide v samo mirno območje, medtem ko je pohodništvo nekoliko bolj obremenjujoče tudi za Mesnovec. V letošnjem letu je načrtovana uveljavitev mirnega območja za Belko na območju Mangarta. Tako kot pri divjem petelinu se bo tudi pri Belki to območje označilo v naravi, sanirale se bodo bližnjice in pa uvedla časovna omejitev dostopa. Seveda še pred samo označitvijo mirnega območja bo potrebna tudi komunikacija z vsemi ključnimi deležniki, na katere bo vplivala ta omejitev splošne rabe prostora. Če zopet uporabimo podatke iz aplikacije Strava in pa obremenjenosti izbranega območja, to je Tošca,
z bodi si gorskim kolesarjenjem ali pa pohodništvom, lahko vidite, da je predvsem pohodništvo tisto, ki je v tem trenutku najbolj obremenjujoče za to območje, ki ga v projektu Vrh Julijcev načrtujemo kot mirno območje za Belko. Za Belko je načrtovana uveljavitev mirnega območja tudi na širšem območju Hribaric oziroma Velega polja. In tu predstavlja pritisk poleg kolesarjenja in pa pohodništva tudi zimska rekreacija. Govorimo pač o turni smuki in to je dejansko napotilo za komunikacijo in pa za opredelitev ključnih deležniških skupin. Že v projektu Julius, v katerem je sodeloval Javni zavod Triglavski narodni park kot partner in se je zaključil pred 5 leti, so bili pritiski zimske prostočasne dejavnosti tudi ovrednoteni in identificirani, kar prikazuje spodnja karta zavarovanega območja. S projektom Vrh Julijcev bomo v letošnjem letu uveljavili mirna območja tudi na aktivnih visokih barjih na Pokljuki. Govorimo o Gorelku, barju Šijec in pa Velikem Blejskem barju. Torej, gre za 3 območja, njihova specifika pa je predvsem v tem, da se bo z uveljavitvijo mirnega območja zagotovila popolna izločitev človekove dejavnosti. Če smo v primeru Belke in pa divjega petelina govorili predvsem o časovnih omejitvah, je zaradi visoke občutljivosti barjanskih površin potrebno na teh mirnih območjih popolnoma izločiti katerokoli človekovo dejavnost. Pritiski na visokobarjanske površine so sicer dokaj majhni, kar se tiče izvajanja prostočasnih dejavnosti, saj so bili ozaveščevalni in izobraževalni ukrepi v preteklih letih učinkoviti do te mere, da se splošna javnost zaveda visoke občutljivosti na eni strani, po drugi strani pa tudi varstvenega pomena tovrstnih površin. Pa vendar se v določenih obdobjih pojavljajo nekateri pritiski, kot so recimo dostopanje do neposredno na aktivna visoka barja. V zimskem času se občasno pojavljajo različne težnje po teku na smučeh čez te odprte površine znotraj enotnega gozdnega prostora Pokljuka in podobno. Za konec sem izbral izsek vizije Triglavskega narodnega parka iz načrta upravljanja, kjer je poudarjena ta usklajevalna vloga upravljavca zavarovanega območja na področju različnih interesov, pri čemer pa vsi stremijo k istemu cilju, to je k ohranjeni naravi, krajini in kulturni dediščini. Prav tako je pomembno, da se izjemnost narave in pa kulturne dediščine spoštuje strani slehernega uporabnika Triglavskega narodnega parka in trdno verjamem, da bodo tudi mirna območja, seveda kot zelo zahteven proces, slej ko prej uveljavljena, predvsem pa spoštovana in sprejeta strani širše javnosti. No, to je bilo predavanje o mirnih območjih v Triglavskem narodnem parku. Podane so bile glavne informacije,
o tem orodju, ki predstavlja zelo velik izziv tudi za nas kot upravljavca edinega narodnega parka v Sloveniji. Seveda upam, da bomo o tej problematiki spregovorili lahko tudi neposredno iz oči v oči, da to ne bo virtualno, tako kot je bilo v letošnjem letu. Upam tudi, da se bo o mirnih območjih strani slehernega uporabnika Triglavskega narodnega parka govorilo pozitivno, saj vsi nekako verjamemo, da je javni pomen tega zavarovanega območja tako velik, da bi bilo nedopustno, če se ne bi bili pripravljeni odreči kakšni ugodnosti pri obiskovanju narodnega parka. Hvala.